Ob zaključku pletarske in lončarske šole v Rokodelskem centru Ribnica smo govorili s Katjo Žagar, odgovorno za koordinacijo tečajev in šol rokodelstva. V Rokodelskem centru Ribnica smo že 8 leto zaključili pletarsko in lončarsko šolo. Šolo izvajamo od oktobra do konca marca, enkrat tedensko, v 3 letnikih. Zanimalo nas je, koliko slušateljev je skupno zaključilo letošnje šolsko leto rokodelske šole. Šolo je letos zaključilo približno 45 slušateljev, od tega so bili tudi tečajniki, saj smo pletarsko šolo letos izvajali tudi po posameznih tečajih. Se pravi, smo na te posamezne tečaje povabili slušatelje, ki so pred nas že zaključili ali vsaj delno zaključili šolo in so se potem lahko udeležili posameznega tečaja, pač že z nekim določenim predznanjem. Po besedah sogovornice je bilo med slušatelji letos več zanimanja za lončarsko šolo. V preteklih letih pa se je večina njih upisala v šolo pletarstva. Zaključek šolskega leta so pospremili z razstavo. Ob zaključku šole smo postavili tudi pregledno razstavo vseh del. Razstava je letos prvič postavljena v delavnici, tako da vabljeni na ogled. Razstava bo stala do konca poletja. Vsi, ki bi se želeli izučiti ročnih spretnosti lončarstva in pletarstva, vabljeni v Rokodelski center. V poletnem času bomo pripravljali nove programe za posamezne letnike, tako da spremljate našo spletno stran in družabna omrežja in potem bo tudi ponoven PIS. Z oktobrom začnemo z novim šolskim letom.